Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Sponzor oddaje je Eles, pokrovitelji oddaje pa so tudi pizzerija Čebelica iz Lake, pizzerija Dimnik Trbovlje, trgovina Lopari.si in kozmetični salon Petra iz Lake. Nocoj bomo v športni oddaji Skok v šport skakali, kajti v studiju gostimo smučarske skakavce oziroma dva smučarska skakavca, pa veterana smučarskih skokov, sicer pa glavnega trenerja v Kisovcu, Zvoneta Pograjca. Zvone, živjo. Lep pozdrav. Lahko rečemo rekorder po številu obisku ja. V našem studiju. Se to najbližje si, ne? Ja. Zmeram na voljo. Tako je, ja. Z nami pa je tudi Miha Lipošek, ročnik. Miha, živjo. Zdravo. Zvone, bova midva začela sezona, vsaj ta, ki se nekako na plastiki končuje, bliža se zima, čakamo na sneg, je bila verjetnost, pa, za, kar se Kisovca tiče, uspešna. Ja, sezona je bila kar dosti uspešna, mislim, in delovna, ne? Kot vsi vejo, smo zamenjali pa preplastili plasti, mislim, skakalnici. Drugač pa sezona, ja, potekala tale poletna, kar, bila je tudi kar naporna. Imeli smo dosti telih, vse normalno, ti je pokal Slovenije, pa nekaj mednarodnih tekem. Regijske tekme, tako da smo imeli v regiji, smo imeli kar v skoraj vseh teh kategorijah zmagovalce. Nekaj smo imeli tudi v pokali Kokta, državna prvenstva, smo tudi kar dosti solidno odskakali, nekaj lepih uvrstitev. Tako da sezono smo kar zadovoljni. Tako pri tistih najmlajših, pa v srednji generaciji, kot tudi pri tistih, ki so že v reprezentanci ali pa trkajo v reprezentančna članska vrata? Ja, tudi v tistih, v bistvu, ta starejših smo recimo, zdaj je tudi prišli, če Ernest Dubo tisto točko, da lahko štarta v planici na svetovnem pokalu, tako da da lahko rečem, da je plani so dosežen. Je dobil tisto točko, kje? To je bil v Rusiji, je bil Nižni Tagil, sem zdi, da je bila tale tekma Grand Prix-a. Enkrat je bil 27 pa 24 tam. In ko dobiš točko svetovnem pokalu, v poletni ali pa zimski sezoni, si priskakaš kvoto za... Ja, pravico imaš, da lahko štartaš na poletih. Na smučarskih poletih. A samo za polete? Samo za polete, recimo za tekme na 120 metrski, pa na mali skakalnici, tiste že točke, so dosti točke kontinentalnega pokala. Aha, za velikanko je pa treba? Za velikanko je pa potrebno, da imaš točke Grand Prix ali pa točke svetovnega pokala. In moraš biti star 18 let, ne? To pa je na takšno pravilo. Čeprav to je pri nas pravilo. Pri nas, ja. To je v Sloveniji smo nekako uvedli, tudi ko so se Primož Roglič pa tudi poškodovali, mislim, ko so bili malo mladi. Pa ima je dosti časa, da take neumnosti ne naredimo več, kot smo je včasih. No. Tako je, ja. Zvone, zdaj se že tudi bližajo tekme svetovnega pokala. Mislim, da se bodo na Finskem začele. Je kdo od naših bil blizu? Dobro, Katja Požun, kar se žensk tiče, je v reprezentanci in gre verjetno na tekmo svetovnega pokala, ne? Ja, zdaj v bistvu je pa glavni trener naš Goran Janus je kar odločil recimo v tiste svoje ekipi, ne, ki jih je imel svojo ekipo, a reprezentanco je kar med njih določil. Eno, po treningu je določil ekipo, ki bo danes odpotovala v Kuzamo na Finsko. Ne, tam imajo tekme, sem di četrtek kvali, petek, sobota, da so tekme. Tako da, ja. Tam naših zagorjali? Naših B ekipa je skakala tam, kukar so Andraž Pograjc pa Zupančič, Miran, Ernest Prišlič. So skakali zraven, tako da so malo videli, kje so, kako so, tako da je bilo kar v redu, trenirali so v redu. Čisto med tisto peterico, ko gre na tekmo, niso še, ne? Koliko je bilo, šest? Med šest. Tudi mogoče, če bi bila kakšna izbirna, da bi se tudi kako že mogoče uvrstil, ampak to je začetek sezone. Imajo prednost tisti, ki so bili prejšnji sezoni. Ki so prej skakali, recimo, ki so to... tiste rezultate že dosegli. Ja, zdaj pa fantje imajo
celinski pokal, upam, da se tam dokaže, naredijo kako kvoto, pa da tudi poskače v svetovnem pokalu. Se je pa eno mesto sprostilo zaradi operacije Kranjca, ne? Ja, tle je bilo malo smola, škoda res, Robija. V bistvu odpadla sta Robi Kranjc, pa Jernej Damjan tudi neki koleno, tako da se je takoj zmanjšal. Jaz mislim, da letos bo dosti priložnosti, če fantje, kjer bo skakal, bo tudi Goran Janus dal dosti priložnosti tudi ostalim, če v A ekipi ne bojo na tistem nivoji, kakor bo on želel, da bo tudi dosti tega menjal. Je pa dobro, v tem času pa zelo dobro skakati na celinskem pokalu, pa tudi na teh FIS tekmah, ker se s tem priborijo kvote za svetovni pokal. Ja, tako je. Zdaj, jaz mislim, da bojo fantje res trenirali so dobro v miru, v Kranju smo imeli idealne pogoje, ledeno smučino prejšnji teden, to se pravi 14 dni že, umirjenega treninga, brez vsakih pritiskov, tako da so fantje vse in potestirali drese in smuči, v bistvu opremo doterali, tako da lahko grejo zmirno glavo tudi na tile tekme svetovnega pokala in tekme kontinentalnega pokala. Ne vem, ujel sem, so zdaj trije bratje, Prevc, se je tudi ta tretji vrnil nazaj, srednji, ne? Mislim, srednji je treniral, ampak cenimo še malo, še ni tisto, kukar je bil, no, žal, ampak ja, Peter pa Domen sta pa kar na nivoju, kar dobro lepo skačeta, no. In Domen pravi, če bo šlo, če ne, pa gremo naprej. Ja, Domen je še mlad, se še nič veliko ne obremenjuje. Ja, mi kar všeč, da tako razmišlja, ker je kar ta prav, no. Je pa še mladinc, tako da ga čakam, mladinsko, svetovno, on ima ogromno teh tekem. Še vse pred sabo, ne? Ja, vse tako. Katja pa ni več mladinka, ne? Katja je pa že ena tistih, ki je bila nekoč naša najboljša skakavka. Potem se mi zdi, da je malce padla. Zdaj je še vedno reprezentancija, ampak kako pa ti gledaš zdaj to pripravljeno sezono, kar se nje tiče? Ja. Bo lahko kaj več dosegla? Dobro, na nekaterih tekmah je lani se tudi uvrščala med 10, ampak ponavadi pa tam med 25-30, ne? Ja, punce, ja, malo se je v bistvu tole malo tehniko spremenila, malo je imela problema s tem, s to težo, recimo, ki je bila prelahka. Zdajle se je malo vse skup dobila. Jaz mislim, da bojo najdeli tudi recimo tole opremo, smučite tole, da bojo zdajle potestirali, pa da bojo tudi tisto štartale punce v tole sezono. Nisem še tukaj pozval v treningu, bom pa, ko bojo šle, malo, da tudi malo Katjo malo več pogledam na treningih. Pa bo potem kakšno rekel, ne? Da lahko več kaj povem o njenem počepu pa vsem tej tehniki, kako so kaj natrenirali pa kako bojo napredovali. Zdaj pa že čas dodava Celjanu v Kisocu besedo, ne? Celjan na začasnem delu v Kisocu, ne? Ja. Miha, daj, kako si se ti srečal s smučarskimi skoki? Ti si prvič v našem studiju, pa da si našel Kisoški skakalni klub? Najprej sem začel v Vizorah, potem smo se priselili v Čap in zato smo se potem odločili, da gremo še v Kisoč. Tukaj mi je najbolj pasel tudi. Si šel čisto sam? Si imel še kakšnega prijatelja? Na začetku sem bil čist sam, pa še moj sestrič je bil. Zdaj se pa ne skače več, ker mu ni šlo in se odločil za košarko. Kdo pa zdaj s tabo obiskuje treninge, da nisi čisto sam? Tara Stratnik, moj sošolc. Ki se bo potem, ko boš ti šel iz studija, pridružil nam, ne? Si se pred skoki ukvarjal še s kakšnim drugim športom, pa mimo glede, zakaj skoki? Za skoke sta me navdušila ati pa dedi, ki sta tudi obadva skakala. Sta povedala, kakšen rekord imate? Za ati, ja vem, da mi še par metrov manjka, da ga dohitim. Koliko je to? Jaz imam zdaj trenutno rekord 112 metrov. Koliko? 112. Joj, super, čestitke. Hvala. Oči pa tudi tako dober bil. Ja. Kaj pa dedi? Za dedi ja pa še ne vem točno, koliko je imel. Takrat so bile manjše skakalnice, ne? Pa drugačna oprema. Te pa spremlja tudi dedi na tekmah oči? Ja, bolj ati kot dedi. Bolj ati. Kaj pa mami? Tudi. Tudi? Pa strah je, včasih meži, ne? Ja. No, to je zdaj čisto logično, zakaj si se odločil za ta šport. Si se vmes pogledoval še s kakšnim drugim
Ja, z ram skakal sem še na začetku treniral rokomet, 3 leta, pa sem še judo malo, pa košarko. Čudno, ne, te dva športa, ki sta nič znana v celu, ne? Šalim se. Ja, in te ni potegnilo? Ne. Ne? Zakaj? Skoki so mi bolj sedli. Aha. Kako pa je to naporno? Zdaj, ti si zdaj v 8 zasedu, ne? Ja. Po šoli naloga na hitro, ne? Ja. Slišal sem, da si odličnjak. Uh-huh. Potem pa kar takoj že na trening? Imam recimo, ko pridem iz šole, v ponedeljkih pridem iz šole okoli 3, imam pol recimo 1 uro, da naredim nalogo, pa to, pa gremo pa na trening. Po pa 1 uro skor vožnjo? Ja, pa pridem okoli 8, pol 9 domov. Potem pa računalnik, tablica, televizija, ne, spanje, učenje. Najprej, če imam še kaj za dokončati za nalogo, pa še grem malo se učiti, nekaj pojem, pa grem spat. Sobote, nedelje so pa bolj kot ne skakalne, ne? Ja, pa tudi učiti se treba. Tudi učiti. Je kaj tega prostega časa za sošolce, sošolke? Je, nekaj. Nekaj je, ampak ne veliko, ne? Ne. Ti si mi predejal, da pri vas v tvojem razredu ni, preko takih računalniških otrok, ne? Tisti, ki sedijo celi dan z računalnikom, pa se jim nabira malo maščobje, ne? Okroglih, da ste kar bolj kot ne vsi bolj, je to bolj športni razred. Ja. Samo vidva se ukvarjata s smučarskimi skoki, kaj pa ostali? Ostali pa košarka, en trenira tekmando, karate, večinoma je pa košarka. Večinoma pa košarka. In se ti spomniš prvega skoka, ne? Zdaj, jaz verjamem, ne vem, če si prišel pod Zvonetovo komando ali pa pod Borutovo, ne vem, kdo je bil tvoj prvi trener, da so te najprej verjetno spustili izpod skakalnice, kako je šlo to? Pač moj prvi skok je bil v Vizorah, na oni 5-metrski skakalnici. Ja. Kar takoj ali izpod skakalnice? Prvi trening, ko sem šel, sem sam gledal, drug trening sem se spuščal, tretji trening sem šel že pa skočiti. Na skakalnici? Ja. Koliko veliki? 5-metrska. In takrat še ni tistih občutkov, ne? Ne. Kaj pa tisti pravi občutki, ko si začutil, da si ptica? Tisti je bilo pa v Planici na 100-metrski prvič. Tam pa je, ne? Ja. In kako je dovolj pogledati? Zanimiv. Kaj lulanja pred ne skočiš? Ne. Nič? Včasih smo zvone, ne? Se spomnim, da je bilo vse porisano, da je v snegu. To je strah, je trema, kaj je to? Ko pa jaz vem. Prečakovanje. Mogoče... No, pa se ne. Ja, kaj ne za vsak skok. Bistvi, ja, ne za vsak skok, za prvega, ne? Tako, ja. Adrenalin neki, ne vem, kar... Čist neki, tako občutki zgleda. Tako občutki, ja. Ne? Prav posebni, ne? Ja. Ja, ampak potem, ko si odrinil, ko letiš, okay, to je pa že 3, 4, 5 sekund, ne? Ja. Je, kaj takrat tako? Imaš sploh kaj misli? Samo uživaš. Samo uživaš, ja. Ne? Ampak treba je pa potem še pristati lepo, ne? Ja. Tisti ta rekordni skok tvoj, ja. 112. Ja. Je bil s telemarkom? Ne. Ne? Je bilo že predaleč? Ne, pač prvi skok je bil, pa sem imel malo adrenalina, so se mi noge tresle. Kar prvi toliko? Ja, prvič sem šel pač na 120 metrov. In kar prvič 112? Ja. Potem pa iz nižjega zaleta verjetno, ne? Ne, samo enkrat smo šli. A je, samo enkrat? Ja, smo samo enega dal. A samo enega? Da tukaj maj za pokušino pravijo, ne, ker pa... Ta drug skok pa bi bil že korajžen, pa ta tret pa tam lepo enega, pa naslednjo leto recimo na plastik, aha, pa naprej. Tako počas. To so mlad fantje in ni treba, da kako neumnost naredimo že pri teh letih. Koliko časa si zdaj v Kisovcu, v klubu? 3-4 leta. Torej si ti prišel že vzgojen za 50-metrsko? Sem še bil na 15-ki. A, na 15-ki še bil, potem te je čakala še Kisuška 25, srednja, 25-metrska. Ja. Smo šli pa že tudi kjem na 50, zdaj pa imamo na 50 treninge. Pa tudi 50 je kar velik preskok iz 25 na 50, ne? Ja, ker se pozna pri brzini. In veliko hodiš po Sloveniji, tudi po tujini. Kakšen se ti zdi Kisuški skakalni center? Ena, pač Kisusk, najbolj se mi dopade Planiška 60-metrska skakalnica. Pa je pa že kar Kisovc, pa v Kranju je še zelo fajna. Tudi okolje se ti dopada v Kisovcu? Ja. Si že tu stkal kakaj prijatelje tudi ali samo tiste klubske? Imamo tudi od zunih prijatelje pa klubske. Uh-huh.
Kakšni so tvoji uspehi zdaj, če greš, kaj oceniš zdaj kot svoj največji uspeh doslej v svoji skakalni karieri? Državni prvak. Kdaj? Šestkrat sem bil. Šestkrat že? Petkrat sem bil zapored, pol eno leto vmes nisem bil, pa pol še enkrat. Si malo pustil eno leto? Zrastel sem, da sem imel pol probleme, pa ni šlo. Pol sem se spet nekot pobral, zdaj pa sem spet zrastel, pa mi ni glih šlo najboljše. V tej sezoni zadnji ti ni šlo najboljše? Čeprav... Nisam je bilo v redu, se je bil med šest, tako da to ni tukaj slabo. Nimo, da so na tem nivoju izkus, ampak par otrocih malo niha. Ne? Ampak pa v bistvu ti začnejo res malo na rezultat, bomo začeli pa v srednji šoli prvoletnik. Ne? Tudi se začne res malo na, bolj tudi trening, malo več v bistvu začnejo z moč, resnimi treningi, no tudi se pa tisti nivo začne. Zdaj pa vse bolj kot nam rekel glih igra, ampak eno vajanje v treninge, da se navadijo. Tisto normalno vse trenirati, osnovne vaje, da se naučijo. To je do 15. leta pa v srednji šoli, pa res tista prav program. Ko pa je trening recimo v Kranju vsak dan določen, od moči, ne vem, pliometrije, specialne vadbe, ne vem, trening na skakalnici, tako da tam je pa vse... Ja, tam je pa vse narejen, tudi psihologa imajo, tako da tam pa se pa lepo pokaže. In tudi štartajo ti otroci s potem zajebskim pokalom na teh nivojih, fist pokal, potem pa že, če so pa uspešni, recimo, tako je Domen, potem pa že Celinsk, pa že, če je kak izven serijsk, pa je svetovni pokal. Preden se posloviva, to je zlata medalja za? Državno prvenstvo. Letos, lani? Lani, ali pred lani, se mi zdi. Samo posamično? Ja. Kaj pa to? To je pa skupni seštevek. Ste pa... A ja, skupni seštevek. Pokala kokta. Za pokal kokta. To je več tekam in tu si bil najbolj uspešen. Zlata tudi, ne? Ja. Prvo mesto. Kje se vidiš? Zdaj Zvone že malce nakazal eno leto še osnovne šole. Ja. Potem pa športna gimnazija, kako se reče Kranj, v Kranju. Boš še vedno s to verjetno član kiziškega kluba, treniral boš pa v Kranju. Ja. Pa tam tudi živel. To so tvoji cilji. V domu, ja. V domu. Ne bo nič težko od doma v Kranj. Ne. Si se že nekako s tem sprijaznil. Ja. In kje se vidiš, recimo 5-6 let naprej? Ne, bomo videli. Imaš plane dolgoročne, ne? Ja. Reprezentanca verjetno. Ja. Olimpijske igre, svetovno prvenstvo, svetovni pokaj. Ja. Je pa nekaj Zvone mogoče, preden se poslovivo, ne, od Mihe. Mogoče niti ni tako dobro, ne, da pridejo do članov fantje kot res serijski zmagovalci. Prva mesta, ne, ker ta preskok od teh mlajših kategorij do svetovnega pokala, kjer si lahko vesel, če kot novinec prideš med 30 ali pa da se že sploh kvalificiraš na tekmo, je lahko krut, ne? Zato pa pravim, da je tudi v redu, da so tudi ti paci, recimo, ne, tako ko je Miha, enkrat je, pa nije, da se zmrem iz tizga, ko začnejo, da se pobirajo fantje, ne, da vidijo, da je kar ne morejo zmagovati, ne, recimo, je to v redu. Da se kalijo. Da se kalijo, v bistvu, ja, da je to normalno, tako ta trening, proces, da je tako je, ne, da ne moreš kar zmrem biti na vrhi. In ja, jaz mislim, da bojo tele fantje, če bojo pridni delali, bojo kar lepe rezultate dosegali, tudi naprej. Jih pričakujemo, jaz mislim, v reprezentanci teh mladinski, pa tudi naprej. Miha, Zvone, kakšen je kot trener? Fajn. Fajn, je kaj glasen? Malo pa že. Se ga sliši, ne? Ja. Ga slišiš na zaletni rampi, ne? Pa potem, če ni dobro, tudi malo. Ja. Trenerji moramo biti odločni, pa jih upozoriti, no, ker to ni hec, ne, v bistvu. To veš, je... Zvone se ni nič spremenil. Tak je bil tudi, ko smo mi skakali, le? Delč nazaj, ne? Ja. Miha, hvala ti, da si prišel iz Celja v naš studio, ne? Pa še kdaj je dobrodošel, pa veliko uspehov ti želim. Hvala. Na teh kasetah so mnogi spomini.
ne dopustite, da jih čas izbriše. Pokličite 041-989-446. Poskrbeli bomo za vaše spomine. Evo, spet smo nazaj, medtem se nam je pridružil Taras Stratnik, Žujo, ti si prvič v našem studiu, tako kot Miha. Prav tako prihajaš iz Celja. Ti si pa čisto pravi celjanar, že od celega začetka. Prvo sem živel v Veliki Pirešiti, prav tam zraven Žalca in potem nekako sta se ločila, pa smo šli živeti v Celje, pa sta, potem zdaj sta spet nekako tak skupaj. Ja, super, ne? Ja. In zdaj, če primerjaš, recimo, Žalc, Celje, Kisovec, če bi se ti mogel zdaj odločiti, kje bi živel? Ja, v Celju. V Celju, ne? To je le mesto, ne? Ja. Ja. Skoki kar prva odločitev? Ja, recimo, navdušen sem že bil nad skoki, taka fajna, fajn šport. Druga sem pa tudi treniral rokomet pa judo. Najprej rokomet pa judo potem? Ja. Pravzaprav, rokomet sem treniral, potem še judo zraven rokometa, potem sem pa oboje nehal pa začel skakati. Si prišel do kakšnega pasu pri judo? Ja, bel rumen pas. Aha, to je tisti začetni, ne? No, ja. Bel je začetni, ne? Ja. Potem pa, da. In se nisi našel tam? Ne, ni mi bil jih najbolj tako všeč. Ti ni bil. Spremljaš pa na olimpijskih igrah, ne? Ja, spremljam. Naše. So dobri, ne? Ja, dobri sem. Ampak garači, ne? Mhm. Pa se v skokih ni nič kaj veliko drugače, ne? Ne, ni. In zakaj potem Kisovec? Ja, najboljši klub, lep, sedežnice ima, pa tak. In kako si izvedel zanj? Ja, Miha, ne, seveda. Sošolc. Ja. Sedita skupaj? Ne, ne sediva skupaj. Ne. Bi preč klepetala v skokih, verjetno, ne? A on te je navdušil? Ja, tudi. Dobro, sem pa že bil na skoki navdušen. Tako, ne? Ja. Za klub te pa? Ja, on pripriča. In zdaj se tako izmenično, ne, starši vozijo? Ja, enkrat en, drugič pa drug. Da niso vsi obremenjeni. Kolikokrat na teden pa? Trikrat na teden. Trikrat, je to dovolj? Ja, dovolj, ja. Imaš še doma kakšno skakalnico? Ne, nima, ne. Zdaj si prerasel, ne? Ja. Tvoj oče? Je skakal? Je ded skakal? Ne, noben je skakal. S kakšnim drugim športom ste se v družini ukvarjali? Moj at je tudi judo treniral, pa drugače, to je pa bilo to. To je pa to bilo, ne? Tako da ti si zagotovo družinski rekorder v, v daljavi, ne? In tvoja daljava je? Je 106 metrov v Kranju na tej stotki. A to po Kranju? Ti v Planici? Ja, sem tudi na 102, sam sem slab skočil. Aha, kaj je to slabo? Ja, 100 metrov. Ja. To zdi slabo, ne? Ja, pač relativno, ne, odvisno je. Ja, pa samo enkrat si šel, ne? Ja. Bi potem dlje šel? Ja, dlje bi šel. So se tudi noge kaj tresle? Noge, glih, ne, roke pa bolj. Roke? Ja, sploh na koncu skoka. So oba bila tako prestrašena, pa tresla so se. Ja, kaj pa gor? Adrenalin. Ja. Kaj pa gor na rampi? Tam pa ni bilo tako fejs hudo. Fejs hudo? Ja. Malo hudo je pa bilo? Ja, malo je bilo. Pa kaj je tisto, kaj razmišljaš, da se lahko kaj naredi? Jaz recimo, ne? Ne vem, včasih so šli nekateri preizkusiti skakalnico spod skakalnice, ne? Najprej se peljati, ne? Ja. Jaz še to nisem upal, ne? Ker bi lahko že takrat pogrnil, ne? Jaz sem šel raj kar skočiti. Kar bo pa bo, ne? Kako pa je zdaj pri tej generaciji? Kar direkt na skakalnico? Ja, se... kar direkt na skakalnico. No. Nobeni se več ne vozi spod skakalnice, ne? Ne, se te zakoni naraja pa vse to, da tako rešujejo, da ne bi padel. Kako pa gre do te odločitve? Je to po svetu doma, pri večeri? Da se nekako zmenite, da bo šel na stotko, na 120, ko je Zvone tisti, ki reče, si sposoben? Zvone odloča, ne vse, pri večeri pa nič, sam rečem, da grem na stotko, pa smo potem vsi veseli. Ne verjamem, no, če mami tudi vesela. Ja, mama je sigurno zaskrbljena. Predvsem mami, ne? Ja. Gleda, je gledala ta skok? Ne, na treningu v Kranju ne, drugače pa bila na tekmi. Je pa bila na tekmi, ne? In se ne obrne stran, ne? Ne.
Ne. Ampak ne smešek potem, tako kot ti zdaj, ne, ko je vse v redu. Čeprav se zgodi, ne, včasih, srečanje, snegom, plastiko, kaj bojš? Tak, jaz sem po zimi boljši, sam plastika je pa tak, nekaj tak posebnega, pa mi je bolj všeč. Ti je bolj všeč? Ja. Plastika? Aha. Kaj pa padec na plastike ali pa na snegu? Približen je enak, razen če je sneg bolj tak mehek, ne, pa skoraj enak je. Če je mehek, je bolj navaren, ne? Ja, ker... Ti smučko zarobi, ja, kolena lahko gredo. Potem pa ne boli tako vest. A? Potem pa ne boli tako vest. A ja, a ja, ne boli, ne, ker je mekejše, ne. Se zgodi ti kdaj? Ja, ja, zgodi se. Kakšna hujša poškodba že kdaj je bila? Ja, imel sem bočno kost na rami, drugače pa ničke tako hujše. Bolelo pa je, ne? Ja, bolelo. Zdaj? Ne, ne boli več. Ampak naslednji skok si šel, si kaj pomislil na tisto poškodbo? Ja. Maš v glavi to, ne? Ja, v glavi imam. A ta skok 100 metrov na v planici imaš še v glavi? Ja, v glavi. Ponavljam se. Skok. Tistega 106 pa tudi, ne? Ja, tudi, to pa še bolj. In malo te ima, ne, ker imaš, ker ima Miha daljšega, ne? Ja. Se ne bomo dolgo, ne? A? Ne, ne bom. Do prve naslednje stotice, ne? Ja. Ja. Se je slišal zdaj, veš? Mhm. No, tvoji uspehi? Največji, kako bi ocenil sam kot največji uspeh? Ja, državni prvak sem tudi bil, po zimi. Sta v isti kategoriji? Isti? Ja, v isti kategoriji. Se dajeta, ne? Ja, ja. Potem pa tak, skupno sem jih tudi prvi, pa drug. Je to kaj od tega? Ja, skupno, drugo mesto, tukaj, ta zvezdica. Pokalo kokta. Ja. To je pokalo kokta, ne? To je več tek, ne? Aha. To je pa? Zlata? Ja, zlata od državnega prvenstva. To prejšnjo leto. Ekipno ali pa samostojno? Ne vem. Posamezno? Ena izmed teh dveh. Ena, jih je kar veliko, ne? Ja. Imaš doma polic dovolj? Ja, na srečo ima še dovolj. Je še dovolj, ne? Vse pa kupičijo, ne? Ja. Bolj bi bilo, če bi se na bančni račun, ne? Ampak tega še ni, ne? Ja. To potem prideš, ko prideš v svetovni pokal, ne? Ja. So tvoji cilji podobni za nadaljevanje, šolanja kot od Mihe? Ja, podobni so seveda. Odločil bi se za skoke, naprej bi jih treniral, pa... Bo šel v Kranj tudi? Ja, tudi v Kranj. Bo težko zapustiti varno zavetje? Ne, ne bo težko. Kuhinje, materina kuhinja, ne? Se boš prihajal domov verjetno sobote, nedelje. Kdaj pa kdaj, ne? Če ne bo tekma, ne? Se vidiš v skokih, ne? Ja, vidim se. Vidiš se. Tudi ta poklic, kaj pa se sploh izučite v Kranju? Sam srednja šola, gimnazija, je to? Ja, srednja šola, vse je v glavnem skoraj. Iz tega greš pa potem lahko? Iz te šole, ko jo končaš v Kranju, kam greš potem lahko? Kamorkoli? Ja, kamorkoli lahko greš, ta tehnik pa to vse, elektronika. Lahko zbirajo. Lahko zbirajo, ne. Ni treba samo športna smer potem. Osnovna gimnazija, ekonomska gimnazija, polja, dehatronik, tisti nekaj elektronik. Zvoj, največkrat se pa zgodi, da so takrat, ki je četrtletnik, so že reprezentanci, ne. Ja. Tista matura še, potem pa ni časa, ne. Pa počasi potem študirajo. Ja, zdaj, če imajo lepo status, pa to imajo tudi priložnost, da in to možnost, da lahko daj časa tudi nadaljuje študij, pa ga tudi vsi v bistvu končajo, ne, tako da. Za športnike je kar poskrbljen, sploh če imajo kak mednarodni prospektivni razred teh, tako da. Ja. Zvone. Nimajo problemov glih. Delaš z različnimi fanti iz Zasavja, pa dekleti, ne, potem pa tudi Celjanarji, ne. Je kaj razlike mentaliteti fantov, deklet, ki prihajajo iz drugega okolja, ne iz Zasavja? V bistvu, ko je ta isti šport, so kar vsi enak, tak agresivci, ne, bi rekel. Tako da ni v nobene razlike. Ker mi kar tlele v Zagorju na naših skakalnicah pokrivamo kar velik krog teh športnikov, mislim, teh skakalcev prihaja iz v bistvu iz celega Zasavja, pa to z Vranskega, z cela, tako da pa tudi gor, če pogledamo Roka Jovančiča, on je gor iz Hotiča. Ja. Ne, tako da tole v ta del Slovenije pokrivamo tlele v Zagorju. Zvone,
ne bova zdaj toliko o skokih, ampak verjetno si tudi sam želiš zelo delujoč zavod za šport. Zdaj, če se ne motim, je razpis, nekaj časa je že ta drugič vede direktorica zavoda za šport Karmen Cesnik, ki vodi tudi kulturni center Delavski dom. Dolga leta je Vrhovnik bil direktor zavoda za šport. Si želiš imeti takšno prvo ime v tem zavodu, ki bo nekako suport tudi s skakalcem? Seveda si želim. V bistvu, jaz bi rad enega takšnega, da ima posluh za šport, da združuje recimo več teh klubov, trenerje, da imamo eno korist, da nam pomaga pri nekaterih projektih. Imate kakšnega takšnega v klubu, da bi lahko kandidiral za to funkcijo? Vse razpise že bil, se mi zdi. Zdaj sami izbirajo še. Jaz mislim, da tako bo izbran, da bi tole malo zorganiziral, da bi malo klube povezal, pa da vidimo možnosti, kje nam lahko pomaga kot ta zavod, da bi deloval res kot zavod, da ne bi čist bil, ne vem... Da ne bi skrbil samo za dvorano in ti skrbil okoli, sam, ne? Ja, da je tudi ostale stvari, da ostale športe, pa da vse skupaj nekaj malo poveže. Da se tudi malo kdaj dobimo, pa da se kaj pogovorimo, kako bi nam lahko pomagali. Take stvari, no. Zvone, ti si upokojeni, mislim, da kot električar v rudniku, ne? Že nekaj let in ti se lahko razkiraš za klub, delaš v klubu, delaš brezplačno, ne, kolikor vem. Kdaj kaj razmišljaš, ne? Kaj pa bo potem, ko boš ti rekel dovolj? Ja, zato pa pravim ta zavod za šport, da bi nam kaj nudil, recimo, glih v tem je, v tem, da mi, recimo, da eden naredi fakulteto za šport, da ga zaposlimo kot preko, recimo, preko ministrstva, preko občine, da je zaposlen kot trener, ker v bistvu tle kot v klubu delati kot trener, moraš biti tisto menedžer, moraš se zorganizirati to, recimo, prevoze, treninge. Pa čas moraš imeti, ne? Sigurno, čas. Zdaj pa, če imaš zaposliti, tudi to ne moraš imeti čas. Poskrbeti moraš za smuči, za skakalnice, vse to, da je to vse preštiman, da ko fantje pridejo, popovdan na trening, da se sam skače. In zato pa moraš biti pa na razpolago v bistvu 24 ur na dan. Ti imaš srečo, ker si v pokoju. Imaš eksistenco recimo zagotovljeno. Nekdo, ki pa 8 ur hodi v službo, pa tega dela ne mora opravljati. Lahko pa, če ga občina ali pa zavod za šport zaposli. Sigurno. Tako kot je recimo v Trbovljah, mislim, da plavalc, trener plavalcev, pa če se ne motim tudi pri karateju, nekako se financira iz okrog tega. Ja, skakalni klubi imajo po Sloveniji, imajo vsi profesionalne trenerje. Kukar je več kot 20 skakalcev, je že potrebno en profesionalni trener. Trenutno pri nas je pa otrok, pa vseh skupaj nas je pa kar čez 40. In tle je ogromno logistike. In špica ste, dober klub, kar je treba povedati. Sigurno. Mi na vseh teh državnih in članskih prvenstvih posegamo med tri, ne. Tako da, ja, dobro je to držati naprej, ne. Razmišljamo o tem in tudi spodbujam tele mlade, bivše skakalce. Da se izobražujejo. Recimo, tudi Manja, moja hči, je šla v trenersko šolo, izobražujemo jih tudi za sodnike. Čim več teh, da imamo tudi v zadnji, recimo, če pride kaj slučajno, da lahko oni prevzamejo. Ali pa Borut Markošek, že mednarodni sodniki. Ja, on je že mednarodni. Tako da imamo nekaj kar takih dost tega osebja, sodnikov, kar klub obvezno rabi. Da lahko sploh organiziramo tekme na najvišjem nivoju državna prvenstva. Upam, da bo tisti, ki bo izbran, imel posluh, pa seveda, da ga bodo imeli tudi na občini. Vse ne rečemo, da ga nimajo, ne? Ja, jaz imam na občino ogromno podpore. Je treba razmišljati, kot tebe ne bo, ne? Ja, in od župana in od svetnikov, tako da tle se moram tudi njim zahvaliti za dobro sodelovanje, za pomoč. Oni pa tebi, da riskiraš cel dan za delo z mladimi, ne? Tako je, oboje stransko, ne? Dokler boš, in jaz upam, da boš še dolgo, je dober trener? Ja, dobro. Glasen?
tudi. Ga slišiš, ne? Ja. Ja. Se da z njim pogovoriti, ne? Okay. Hvala obema oziroma vsem trem za obisk v studio, pa jaz upam, ne, da kdaj še s kakšnimi medaljami, s kakšnim rekordom, pa da bo tisto kakšen meter več od Mihe, ne? Ja. Da potem spet Miha imel potem cilj pred sabo, ne? Zatokrat pa hvala, ne? Rivalstvo, ja. Ne? Mora biti, ne? Sledi še športni pregled zadnjega tedna. V težkih vremenskih razmerah, zaradi katerih sta bili dve tekmi celo odpovedani, so tretji ligaši končali prvi del tekmovalne sezone. Oba zasavska predstavnika sta igrala doma. Zagorjani so gostili enajsterico Kolpe in v težkih razmerah zanesljivo zmagali 2-0. Prvi zadetek je po lepo izpeljanem napadu dosegel Nejc Vozelj, drugega pa Tilen Mlinar. Nejc... Kaj reči ob takih pogojih? Ja, veliko ni za povedati. Pogoji so bili težki, ampak težki so bili za obe ekipe. Mi smo pokazali več borbenosti, več želje. Dosegli smo 2 zadetka in v zadnjih 2 kolih izpolnili cilj, ki smo si ga zadali. Tudi sam, druga tekma, drugih zadetek. Ja, res, zdaj ne vem, aj malo sreče, aj sem res gol geta rato, tako da je pa sigurno fajn, ker je za ekipo, dobili smo 6 točk pomembnih, še kar držimo tist priključk z vrhom, tako da upam, da bomo v spomladanskem delu nadaljevali ta ritem. Dobro, bilo je 2-0, pa tudi če bi bilo 4-5 golov, ne bi bilo nič narobe. Ja, seveda, več golov bi bilo, boljš bi bilo, ampak vse je, igrišče ni več od drugega pol, v drugem polčasu že ni več dovoljeval neke igre, tako da mislim, da smo izkoristili tist, kar smo imeli, neki šanse še bilo. Obdržali smo 0, imamo najboljšo obrambo lige, tako da upam, da bomo še naprej tako držali. Mi tudi, hvala lepa. Hvala vam. Ob najnem zadnjem snidanju pred tednom dni ste napovedali nekako takole, da bo ta teden boljše. Pri tem ste mislili na vreme, zagotovo tu pa pogledamo tekma. Prej bi rekel človek vaterpolo, ne pa nogomet. Ja, se sta bila prejšnji teden na tekem, ampak nekak je igrišče bolj zdržal. Po noči je nehal dežvati in je bil igrišče spodoben za igro. Danes se pa pač toliko dežja bilo, da se vidite sami, da igrišče ni več požiro vode. Ampak tekma je sred speljana do konca, tako da... Brez poškod? Brez poškod, fair, korektno, tako, ko bi mogli biti skos. Prejšnji teden smo ugotavljali, da imamo 23 točk, zdaj jih imamo 26. 3 prinašamo v naslednjo leto, tam rešila je bila tekma 14. kroga, ki bi po vseh normativih moral biti na sporedu šele prihodnje leto. Ja, ampak zdaj je že tradicionalno, da se v jesenskem delu odigra še prvo del spomladanskega dela, kaj ti takoj se ne ve, kakšno vreme bo v marcu. Tako da zmaga zaslužena. Zadovoljni? Z dolačno predstavo sem, lahko bi mogoče še bila prednost izdatnejša, glede na priložnosti iz prvega polčasa, ampak lejte, važne so 3 točke in to je to. Pravite, da ste zadovoljni v narekovajih, seveda. Mi tudi, ne nazadnje, fantje so zdržavali razen 2 poškodb, od ena res Peričova, ki je dolgotrajna, namreč ni ga že 10 tekem, ne, oziroma 9, v 6. krogu se je poškodoval. Ste vendarle uspeli doseči tisto, kar ste načrtovali, to je ostati v igri za vrh lestvice. Ja, lejte, s poškodbam smo imeli, bom rekel, srečo, razen dobro, tista Peričeva, ki fantje so, od začetka smo, mislim, da dosti kvalitetno delali in to se je poznali, da razni takši mehni udarci, ki ti včasih povzročijo poškodbo, so bili imuni. Se pravi, razen tej par Periči. Tako da smo, takrat na derbi je bil še Tilen, tako da še Tilena nismo pol 2 tedna imeli. Razen teh 2 je sezona bila super speljana, tako da bomo videli. Kaj reči, upamo, da boste dobro delali tudi v telnem premoru in da boste nadaljevanje prvenstva pričakali čim bolj pripravljeni. Hvala lepa in še enkrat čestitke. Hvala tudi vama.
V precej boljših razmerah je bila odigrana tekma v Trbovljah, kjer so domači nogometaši gostili vodečo ekipo lige in po pričakovanjih ostali praznih rok. Igralci ljubljanske Ilirije so zmagali 3-0. Do novih 3 točk so prišli tudi Ivančani, ki so v gosteh s 3-1 premagali Velesovo in skupaj z Blejci zadržali 4. mesto. Zagorjani so s točko manj 5., medtem ko bodo Trboveljčani prezimili na 12. mestu. Zaradi evropskega prvenstva prihodnji mesec na Švedskem so rokometašice že odigrale zadnje tekme prvega dela sezone. Zagorjanke so še enkrat pokazale, da so iz pravega testa. Na derbiju v Novem mestu so zmagale 27-24. Tako so še povečale prednost pred zasledovalkami. Uvodni del tekme, ki je navdušil prepolno dvorano, je pripadal domačinkam, nadaljevanje pa gostjam. Tjaša Stanko, ki je ponovno zaigrala tako kot zna, je dosegla 9 golov. Janja Rebolj jih je dodala 7, Nina Ražen pa je svoje dodala v končnici, ko je pri izenačenem rezultatu dosegla 2 od svojih 4 zadetkov. Pohvale si zasluži tudi Andreja Perič, ki je za pomembno zmago prispevala 12 obramb. Do pomembnih točk v boju za obstanek so prišli tudi Dolani, potem ko so v prepolni Dolanki z 29-28 premagali mariborski Branik. V negotovi končnici so Dolani sicer zapravili 4 gole prednosti. Ko je vse kazalo, da bo prišlo do delitve točk, je David Jakopič z golom le nekaj sekund pred koncem dvignil na noge tribuno in povzročil val navdušenja med gledalci, ki so vsi v en glas slavili zmago. Kristjan Bauerheim, ki je prvič po poškodbi zaigral v pravi formi, je dosegel 6 zadetkov, Gregor Klepe jih je dal 5. Vratar Domen Škorc, ki je blestel v odločilnih trenutkih, je tekmo končal pri 11 obrambah. Dolani so na sobotni tekmi zbrali tudi 1040 evrov za žigo. V prvi B ligi so odigrali tekme 9. kroga. V Šmartnem pri Litiji sta se po vsega nekaj dneh še v drugo pomerila domači Herc Šmartno in Trboveljski Rudar. Šmarčani so še v drugo brez težav zmagali. Za končnih 36-29 je Grega Močnik dosegel 7 golov, po 6 oziroma 5 pa sta jih dodala prvi strelec Šmarčanov, Tilen Strmljan in Jaka Avsec. Za Trboveljčane je kar 10 golov dosegel Nikola Ranevski. Vodeča ekipa Sviža iz Ivančne Gorice v derbiju kroga gostila ljubljanski Krim in zmagala 31-29. Košarkarji Hrastnika so na dobri poti, da se vrnejo med drugoligaše. V 6. krogu vzhodne skupine 3. lige so še 5. zmagali. V gosteh so 81-78 premagali ekipo Posavja Krško. Znova je blestel Matic Babič, ki je dosegel 26 točk. Dobro sta mu pomagala še Dejan Godice s 16 in Gašper Ovnik s 15 točkami. Zagorjani so gostili tekmece iz Dravograda in žal ostali praznih rok. Gostje so bili boljši in zmagali 72-57. Med strelce se je sicer odpisalo kar 10 domačih košarkarjev. Ambrož Kajtna jih je dosegel 13. Košarkarice Feliksa so v tekmi 4. kroga mednarodne ekstra lige gostile Kranjsko Goro Jesenice in izgubile 52-62. Špela Kosem je dosegla 14 točk. V Trbovljah so zbrali 340 evrov za žigo, o čemer bomo poročali v petkovi oddaji 7. V soboto je na Kodeljevem potekal mednarodni karate turnir. Udeležilo se ga je 557 tekmovalcev iz 11 držav. Trboveljčani so nastopili v športnih borbah. Barbara Haberl je osvojila bronasto medaljo pri mlajših članicah. Pri kadetih do 57 kg sta prišla do odličja Ervin Salkič, ki je osvojil srebrno medaljo, in Domen Zidar, ki je končal na 3. mestu. Urša Haberl se je pri mladinkah zavihtela na najvišjo stopničko. Tudi Blaž Hribošek je osvojil prvo mesto pri mlajših članih in 2. mesto pri članih do 60 kg. Prvo ime trboveljske ekipe je bil Stefan Joksimović, ki je zmagal v 2 kategorijah, pri mlajših članih in tudi članih. S tem je dokazal, pa pokazal, da bodo morali tudi najboljši slovenski člani resno računati nanj. Prav tako v soboto je v Sevnici potekal 16. karate turnir, na katerem pa je tekmovalo nekoliko manj tekmovalcev, 125. 4 tekmovalke iz Trbovelj so
v katah posamezno osvojile medalje. Kristina Korpar Žveglič in Lara Salkič zlato, Paris Kočevar srebrno in Zoja Vrtovšek bronasto medaljo. Še eno medaljo so dekleta dodala v katah ekipno, kjer so Lara, Paris in Zoja zasedle tretje mesto. Spremljali pa ste posnetke lanskega mednarodnega turnirja v Trbovljah. Bliža se pa tudi letošnji. Sledi pregled osmega kroga slovenskih jeglaških lig. Prva A liga moški, Enemon Hrastnik Ljubelj 6-2, Kalcit Litija 8-0. Prva B liga moški, Rudar Kočevje 6-2 ter prva B liga ženske, Litija Kočevje 7-1. Še druga liga vzhod moški, Dravograd Litija 6-2 ter Lovrenc Hrastnik 5-3. Še malo malega nogometa, odigran je bil prvi krog zasavske zimske lige. Športno društvo Praproče Tim Hrastnik 1-0, Luka Barpolje Jerry ZGD 1-10, Pizzerija Kukuca športno društvo Mlinše 1-3, Škoti Bekselbar Muhi 9-0, Udarnik Odpisani 2-4. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. Lep večer še naprej.